Gospod Janša, jaz vam predlagam, da potem, ko mi dva zaključva, organizirate tiskovno konferenco in demonstrirate za ljudi, kako se je burek z masko. Ne, pač pravite, človek ni imel maske. Seveda je ni imel, če je jedel burek. Mislim, očitno niste samo glavni epidemiolog v tej državi, ampak ste tudi edini, ki ve, kako se je burek skozi masko. Torej pač naredite tiskovno konferenco in pokažite. Ne. Druga stvar, ko smo že ravno pri maskah. Glejte, gospod Hojs, vaš odstopljeni minister, ne, ste pozabili kuverto odpreti, je masko snel v parlamentu. A je on dobil 400 evrov kazni? A ste mu kaj rekli? Jaz vas nisem slišal. Predprejšnji teden, ko ste sred epidemije rušili vodstvo RTV, je gospod Štohec, ne, spet nek prijatelj vaše koalicije, prišel meni nič, tebi nič na tisto sejo in si potegnil masko na brado. Okay, kdo je iz koalicije obsodil? A ste ga vi obsodili? Glejte, gospod Janša, to so stvari, zaradi katerih vi izgubljate zaupanje. Ne, pridigate eno, počnete pa nekaj drugega. Govorili ste o drugorazrednih državljanih, to, gospod Janša, tole je slika drugorazrednega državljana. Dostavljavec, ki za 5 evrov na uro gonfalo po Ljubljani, ne smije več pojesti bureka v miru, ampak bo dobil 400 evrov kazni. Na drugi strani pa lahko zdaj le vsi iz tele koalicijske vrste ali pa vladne slečete maske, pa ne bo nikomor nič. Ne, to je država, ki jo ustvarjate. In kar je hujš, je to, da na oblasti se držite z ojačevanjem svojega medijskega aparata, ki ste ga vzpostavili, ki ga zdaj uporabljate kot nek megafon za ponavljanje vseh vrstnih puhlic, ne, ki hvalijo vašo vlado, ampak s tem, gospod Janša, pa delate resnično škodo. Ker edin dosežek teh zadnjih 8 mesecev pa je, da ste državljane in državljanke te države razdelili tako, kot še nikoli niso bili. Namesto, da bi poskušali stopiti skupaj in potegniti ta narod skozi krizo enoten, so danes državljani in državljanke te države razdeljeni kot še nikoli. Zato ponavljam vprašanje, kdaj boste sprejeli odgovornost?